Večer. Nismo na morji, smo pa Lendavi in smo željo naše stranke uresničili, naredili en lep dopustni ambient doma v Lendavi in poglejte si malo, kaj se da vse dekoracije urediti. Ta soba kompletno urejena v fototapete, individualno urejeno. Predvsej so detajli prav dekorativno nameščeni. Druge površine so dobili fino dekorativno tapeto, ki da prostoru dušo. Kako se okrog obrne, so vsepovsod videti ta tapeta, ki je bila individualno urejena za ta projekt. In da prostoru eno posebno vzdušje. Pri oknih je čisto na fino tudi v nišah noter položeno in se vidi en lep 3D efekt. No, malo ko se leži, pride potem že malo ambient morja in malo taki fine feeling. Danes je bilo to ena malo posebna stvar, ki sem vam hotel pokazati. Jutri pa imam novo presenečenje. Pustite se presenetiti. Lep večer. Srečno!